Renault Conquest E-Tech, kar pomeni, da je tole polni hibrid, se pravi ima noter 4-cilindrski 1,6 litrski bencinski motor in pa eno manjšo 1,2 kWh baterijo in elektromotor. In skupaj delujeta, da poganjata avto. Conquest ima kar nekaj zanimivih dodatkov v obliki letvic v kontrastni barvi, ki so prisotni tudi na platiščih. Tukaj se dogajajo čarovnije notri. Pod pokrovom benzinski motor, tole je najbrž nek kontroler, ne verjamem, da so to baterije, skratka elektromotor tudi skrit tam nekje spodaj. In to je hibridni sklop. Ko sem tale avto nekaj časa vozil, sem bil skoraj prepričan, da tale poraba ne bo najboljša. Zato, ker sem se lahko vozil čisto normalno, ne, ekonomično, pa sem imel še polovico baterije, pa je vseeno sistem prižgal motor in potem imel tam nekje 15 do 17 litrov na 100 km trenutne porabe, ne, zato ker je polnil baterijo. Pa čeprav nisem pospeševal kaj blazno ali vozil športno. Pa tudi to, ne, da ta baterija v primerjavi seveda z električnimi avtomobili je čisto majhna. Je pa seveda večja kot pri avtomobilih za blagim hibridnim sistemom. No in sem pričakoval slabo porabo, ampak temu ni tako. Trenutno imam zdaj poprečno porabo bencina 5,3 litrov na 100 km. Pa boš mogoče rekel, čakaj malo, vse to v bistvu ni tako dobra poraba za hibridni sistem. Pa bi se strinjal, ne? Ampak nekaj je treba vedeti, da jaz sem se s tem avtomobilom zdaj vozil tudi po Ljubljani, po zelo gostem prometu in pa po avtocestah, zdaj le, tam pri nekje 140 km na uro recimo. In seveda, ne, poraba se bo zvišala in tudi te avtomobili ponovadi niso najbolj primerni za avtocestno rabo, ker je tam višja poraba. Če pa se voziš takole po takih magistralnih cestah ali pa po vseh, pri nižjih hitrostih, pa voziš bolj ekonomično, pa se seveda ta poraba zniža in najnižjo sem imel 5,1 liter na 100 km, pa je še vedno padalo poprečje. Tako da jaz mislim, da če voziš previdno s temle avtom, bi lahko spravil porabo tudi pod 5 litrov na 100 km. Drugače pa je super, ne, ker imaš tu tudi seveda elektromotor, kar pomeni, da imaš na voljo rekuperacijo in ne to samo čisto malo, ampak ker je malo močnejši elektromotor, lahko kar precej zaviraš samo z elektromotorjem. Tukaj recimo imaš način D za drive in pa B za, v bistvu nikoli ne vem, kaj je ta B. Skratka, če daš v B, potem lahko skoraj voziš samo z enim pedalom. Ne bo se avto čisto ustavil popolnoma, ampak na B-ju boš imel na voljo polno rekuperacijo s tem, da samo spustiš pedalo za plin. In to je meni res všeč, zato ker če malo predvidevaš promet, se praktično zavor skoraj nikoli ne boš dotaknil, razen seveda v bolj gostem prometu, kjer se je potrebno ustaviti. In je super, ne? Zato ker ne samo, da ohranjaš svoje zavore oziroma ploščice, ampak tudi regeneriraš tisto energijo, vsaj nekaj tiste energije, ki bi bila drugače izgubljena popolnoma samo v toploti. Tako da, tale avto je v bistvu prav fajn zapeljati, ne? Ker večino časa se boš vozil v relativni tišini, ker bo uporabljal elektromotor, se pa seveda vsake tok časa prižge avtomatično tudi motor na notranje izgorevanje. Edini problem tukaj, ki ga imam, ne, je to, da ko bo se prižgal motor na notranje izgorevanje in bo polnil baterijo, bo sistem avtomatično namesto v najvišji možni prestavi prestavil v nižjo prestavo in motor poganjal pri malo višjih obratih, zato da polni lažje tisto baterijo. In večino časa to ni problem, je pa včasih na avtocesti malo zoprno, ker poslušaš tisto brnenje, ne,
ampak ok, to je mogoče samo pikolovstvo. Mi je pa drugače tale dizajn znotraj kar všeč. Malo mogoče že star zdaj z temi tipkami in vsem, ki jih poznamo že takrat dolgo časa nazaj pred leti iz Dače, ne, pa so potem dali tole v Renoja, ampak so fajn, ne. V redu so, seveda fizične kontrole vse tukaj, najbolj mi je pa všeč definitivno tale volan, zato ker je malo debelejši, pa tole perforirano usnje ima, vsaj delno in mečkano mehek je na otip in je res super zadržati in super za uporabo. Je pa zanimivo to, ne, da tele sedeži so precej udobni. To mogoče ni samo po sebi zanimivo. Zanimivo je zaradi tega, ker ko sem vozil se v tisti Mazdi CX-60, ki je malo bolj premium avto, ne, tak velik, pa ni bila tako udobna kot tale. Tale se definitivno je malo bolj mehek na cesti, čeprav se še vedno lepo pelje, in pa sedeži so bolj udobni kot pri Mazdi. Tako da plus za Renaulta. Tako da, fajn avto, tole. Edino ena stvar me zanima, ne? Če bi si tale takle avto kupoval, čeprav na začetku nisem bil nadušen na to idejo tega hibridnega slopa, ampak deluje, ne? Ampak če bi si ga kupoval, me edino nekaj zanima, ne? Dolgotrajnost motorja na notranje izgorevanje. Zato, ker veliko krat, ko se boš vozil, pa bo motor popolnoma čisto hladen, pa se bo prižgal pri malo višjih obratih, zato da bo polnil tisto baterijo. Ne? Zdaj pa tu hladno olje, hladno vse skup. Sej nekaj je res. Ko prižgeš avto, ko se notri usedeš in daš kontakt, oziroma prižgeš zadevo, se bo avtomatično ponovadi prižgal tudi motor na notranje izgorevanje. Jaz mislim, da zato, da ga vsaj mečkano ogreje, ne sicer mogoče na delovno temperaturo, ker traja tisto vsega skupaj, ne vem, 20 sekund mogoče, ampak da vsaj mečkano ogreje, ampak vseeno, ne, imaš mrzlo olje, hladne cilindre, vse skupaj, tako da to je mečkan treba pomisliti, koliko časa bo trajalo, preden imaš kakšne probleme potem. Hibridni Conquest se začne pri 32 tisoč evrih. Za polno opremljenega pa boš odštel 38 tisoč evrov.